Zmrazi me po telesu, zberem se. Se je mati odločila, da mi povrne resnico? Zakaj bi me sicer poklicala in tako naivno odkrila, da ni v basanu? Da se mi je zlagala, kako je šla k teti Pavli in v toplice? Mar sledi vsake moje misli, vsakemu mojemu dejanju in vidi moje strahove, ki jih bo končno obglavila in me odrešila njihove bližine? Ali pa nič takega in se je njen klic, kako javoka na cesti, zakotalil vame iz preteklosti? In nenadoma čutim, kakor bi me pokrila zelena pobočja, kakor bi se me dotaknile tiste trave, ki še lestijo na vzdol po pobočju, vse do reke, ki žuborijo ob starih vrbah in jablanovemu drevesu. Kakor bi nenadoma jasneje razločil besede mehke in svetle pesmi, ki znova odzvanja v meni. Kako bo s Kristjanom, spregovori med pesmijo mami glas. Kako bo zdaj s Kristjanom, ko se je v Jugoslaviji začela vojna, reče nekde v kuhinji novega stanovanja, v katerega smo se takrat komaj vselili, in pogleda proti delčku morja, medtem ko se oče zapre v svojo sobo, v kateri je komaj začel graditi svoj drastični svet. Zagrabim za kljuko vhodnih vrat, ki pelje v poslopje k očetu, in jih sunkovito odprem. O, Bog! Množica ljudi se skozi vrata zgrne proti meni, umaknem se ob zid k stopnišču in si z roko zakrijem oči. Ne pomaga, še bolj jasno jih vidim, kakor bi ljudje iznenada prebili ekran na televizije, ki jo je nekdaj mati gledala v kuhini. Vidim njihova ranjena telesa, ki za sabo puščajo krvave sledi. Eden drugemu pomagajo, da ne omahnijo na tla otroci, ki so med njimi, kričajo svoje starče, drugi obležijo na tle, med vratnimi podboji, negibni, nedaleč od mene, ki zdaj slonim ob zidu in vidim ostale, ki se še lahko premikajo, kako stopijo čez prak, ven proti cesti. Kako bo s Kristjanom, reče v meni materin glas, kako bo z Jasenko in Ališo, reče. Ne poznam jo nek imen. Vzamem telefon, pogledam, ali lahko pokličem številko, odkoda mi je poklicala mati, spisana je v spominu. Vidim jo, 0038, pokličem, ne slišim signala, pokličem znova, komaj slišim zvok, nihče ne odgovori. Stečem navzgor po stopnicah do očetovega stanovanja, vidim, da so vrata priprta. Odpahnem jih, stopim čez prak in jih neslišno zakrem. Čutim utrip svojega srca, ki mi glupo nabija v prsih. Iz očetove sobe prihaja zvok lokomotiv, ki direjo po tračnicah čez njegovo pokrajino. Vrata njegove sobe so zaprte, samo zvok lokomotiv pronica v vežo. Pomislim, da je vlak ravno kar pripeljal iz tunela, ki je speljan skozi zasneženo gorovje. Pomislim, da so v njem ljudje, ki gledajo skozi zamaščena okna. Med njimi vidim rudarje s čeladami in svetilkami na glavo. Med njimi sem tudi jaz. Vidim, kako sedim na tistem blaku od svoje materi. Mati drži v naročju kartonsko škatlo, v kateri je torta, ki jo je sama spekla. Spominjam se. Nasproti nje sedim deček in v rokah držim ribiško palico. Razumem, da takrat potujeva v deželo, ki je zdaj ni v mojem spominu. In znova slišim materin glas, kako da prihaja iz tistega tunela v očetovi sobe. Naravnost v moje misli. Stric Kristjan je takrat dobil delo v rudniku, rečem. In slišim tudi svoj deški glas. Stric Kristjan je rudar? Ja, poglej, reče mami glas. V mislih se ozrem v njeno naroče, ko vlako drži v rokah fotografijo, na kateri je stric Kristjan z rudarsko čeljado na glavi, in ob njem stoji deklica, tomnolasem črnooka. In potem zagledam znova sebe, kako sedim ob njej, z ribiško palico v rokah, zavito v lep papir. Pomislim na dekle, mlado ženo črnih las in oči, ki leži v mojem žepu in me je po noči obiskala. Stopim naprej proti vratom, za katerimi delajo lokomotive po pokrajine očetovega sveta. Svojim pogledom se oprijemam resničnosti, ki je okrog mene, da oblažim nemir, da se oddalim od podob, ki padajo v brezno v moji glavi in se gnete v kepo, ki sili po stenah navzgor. Odprem vrata očetove sobe. Tata, si tu? Ne odgovorim. Stopim naprej proti plastični pokrajini, po kateri drvita lokomotivi brez vlakovodja. Tata, ne odgovorim. Tata, kje si, zakričem in se ozrem proti lokomotivom in tunelu klasičnim figuricam ljudi, ki negibne stojijo ob naseljih in narisanih cestah, travnikih in polje, kakor bi ga lahko vsak trenutek zagledal med njimi, majhnega in negibnega, njega. Ustavil bi lokomotivja, ne poznam mehanizma, vem, da sta ročica in slikalo, s katerima oče uravnava njeno hitrost nekje na drugi strani makete, a ne vem, na katero bi moral pritisniti, če se dotaknem napačnega slikala, lahko pospešim hitrost, lokomotiv in povzročim nesrečo. Odidem iz sobe, tata zaključim in pomislim, kako bi se zgrozil, če bi zagledal svoj svet, ki se je porušil zaradi moje nemarnosti. Grozna in kisla misel, strah, ki smrdi, kakor trohnova in pronica izpod moje kože.
Tata pokličem in grem proti spalnici, njega. Najprej stopim proti kopalnici, tata, pogledam v notranje kopalnice, leseno malico na obešalniku njegove plače, mamina hišna kralja in mrežica za lase. Grem do kuhinje, odkuder se vidi jezik morja, grem do vrat, ki vodijo na majhen balkon, pogledam proti mestu. Tovorna ladja osameva na mosti gladini, zaslišim zvok letala, zvok njegovih motorjev, ki brnijo nisto nad hišami in pomislim, kako spuščajo moje bombe, ki so ostale v notranjosti njihovih trupov. Skodelica s čajem. Čaj je toplo. Vidim, kako se nitka pare dviguje nad skodelico. Tata zaopijem in odgovor slišim. Še vedno samo vlak, ki v očetovi sobi drvi po njegovi pokrajini. Tata, tisti kraj na fotografijah ni Bassano. Zdaj vem, da ni Bassano. Slišiš? Mi hočeš povedati, kdo so tisti ljudje na fotografijah? Zakaj ste jih skrivali? Nič. Hvala.